V Pomurskem muzeju smo za program Evropske prestolnice kulture oblikovali tri kompleksne projekte, ki so novi, ki so drugačni, pa vendar sledijo našemu temeljnemu poslanstvu ohranjanja kulturne dediščine. Razstava Tymo, slovanska poselitev Prekmurja, je zgodba o naših slovanskih prednikih, ki so naselili južna obrobja Murske Sobote v drugi polovici 6. stoletja in za sabo pustili skromne sledi svojega bivanja. To je zgodba o naših slovanskih prednikih, ki so se odločili, da bodo ostali tukaj. V muzeju ta pričevanja prvič predstavljamo širšemu slovenskemu in mednarodnemu prostoru, Sobočancem pa ponujamo možnost odkrivanja njihovih izgubljenih spominov. Kam bi stopili, če bi bili nevidni? Na to nam je poskušala odgovoriti razstava Čist moraš se tega sveta, spodnje perilo, higijena in pojem lepote v Pomurju. Opozorila je na nekaj, kar je običajno skrito, zakrito, kar je običajno za vrati ali se opazuje skozi ključavnico. Projekt Mura odprto je del mrežnega projekta, v katerem sodelujejo institucije partnerskih mest pod skupnim naslovom UF Industrija, ki na skupnem imenovalcu združuje del slovenske kreativne industrije, ki so jo v poslovanju ali povezovale ali jo povezujejo kreativnost, ustvarjalnost in domišljija. Projekt Mura odprto na primeru Mure ponuja ponovni razmislek o identiteti mesta in regije in njunih razvojnih ciljih.